Kranj je znova gostil zadnjo tekmo svetovnega pokala v težavnostnem plezanju. Lanska zmagovalka Kranja, Ptujčanka Mina Marković, je letos osvojila drugo mesto, druga pa je bila tudi v skupnem seštevku svetovnega pokala. Boljša od Slovenke je bila le Južnokorejka Jaein Kim. V primerjavi recimo z lanskim letom, ne glede na rezultat, sem letos precej bolj zadovoljna s samim plezanjem. In tudi mislim, da sem mogla pokazati za to vrstitev precej več. Tako da primerjavi z lanskim letom, ne glede, da sem končala stopničko nižje, sem sama osebno bolj zadovoljna. Sicer stopnjuješ svojo formo, glede na to, da si vedno proti koncu sezone, se mi zdi, da so rezultati pri tebi vedno boljše. Ja, res je, da se mi ta fenomen pojavila zdaj že kar precej let. Ampak mislim, da zadeva predvsem v glavi, da nekako se prepozno sprostim in začnem res uživati in verjeti v to, če kaj sem sposobna. Natalija Gros je že nekaj sezon v vrhu, tudi z letošnjo sezono pa je več kot zadovoljna. Tretje mesto v skupni razvrstitvi v kombinaciji je res ful lepa nagrada za celoleten trud in vlaganje v trening. Tako da moram reči, da vsem z nasmehom in z res lepimi občutki končujem sezono in se veselim že naslednje. Ko sem vas opazoval, ne, tudi ostale, dobena se ni toliko presmejala na steni kot vi, ne, od kako ta sproščenost? Ja, res, danes sem toliko uživala, tudi moj cilj je bil res samo uživati na steni in še ko sem zaslišala svojo muziko na steni in to, ker so se gledalci toliko živeli vanjo, so se mi kar na smehi drug za drugim vrstili na usta. Maja Vidmar je v svoji karieri že stala na najvišji stopnički. Tokrat je končala na 7. mesto, vidno razočarana, želi to neuspešno sezono čim prej pozabiti, misli pa so že usmerjene v prihajajočo sezono. Letos ni šlo tako, kot sem si želela. Nekako so se začele vrstiti napake iz tekme v tekmo. Ona prava samozavest in potrditev, da lahko je nekako šla. Tako je bilo skozi težje tekmovati v bistvu in trenirati. In jaz sem prav vesela, da je konc, da začnem drug let na nov.